Zdravo. Mene zanima, kaj te je navdušilo za izdelovanje animiranih filmov. Po eni strani najbolj gledanje drugih animiranih filmov, že kot otrok, ko sem risanke gledal. Pa v bistvu jaz ful rad tudi delam lutke sem takrat sploh z plastelina veliko nekaj oblikoval in me to najbolj pol, ko sem videl, da pač lutke so tudi lahko, mislim, da je lahko ta plastelin, sploh plastelin, no. Takrat niti nisem še poznal toliko lutke kot lutke, ampak bolj, lahko je plastelin animacija. Pa sem začel to oblikovati in pol, da sem lahko to nekaj premikal, da se pol tako navdušil nad vsem in najbolj sem hotel skozi to nekaj oblikovati, pa metamorfoze delati pa iz tega. Pol sem šele kasneje izvedel za lutke, pa da lahko tudi, da se tudi ne pokvari, če ti narediš nek obraz, da je lahko tudi trden, pa iz druga materijala, pa da ostane, Tako da, tukaj, no. Je bilo to že v otroštvu ali je bilo to pol kasneje? Ja, mislim, to je bilo, jaz sem že kot, majhen, ko sem bil, zdaj leta, recimo 10 ali pa nekaj, sem že to s plastelina, pa po mojem že prej sem se igral pa tako, ampak tam okoli 10 vem, da sem pol že videl, kako, da je bilo kje na živžavu ali pa ne vem kaj, te neke tudi lutkovne oziroma plastelinčki, pa me pol to, jaz bi tudi, ker tisti tak otroci imajo sploh to domišljijo, da pol radi ful, pa se igrajo, pa se film jim predvaja direkt, ampak pa to, da se to nekako da. Pa sem pa v bistvu prvič tako, da sem pa res poskusil lutke, mislim plastelinčke, je bilo v srednji šoli, po mojem prvi, drugi letnik ali nekaj. Imel sem šolc VHS kamero in pa smo je pritiskal na rekord. Tako da niso bila sličica za sličico, ampak posnetek za posnetkom, se pravi, je bilo tudi sekundo, dve, preden je on uspel, tako malo, Ampak to je bilo takrat na voljo, ni bilo še računalnikov vsega tega dostopnega, filmski trak pa neke kamere, da bi lahko res snemal, je bilo sploh nedosegljivo. Tako da smo pol smo tako malo nekaj se igrala, pa nekaj posnela. Pa sem pa v bistvu sicer nekaj poskusil tudi na računalnik, ko je pol že so bili Pentiumi pa nekaj, pa sem poskusil ali 386, ne vem, pa sem poskusil nekaj risati kar z miško, z miško, neko obraz, pa pol sličico za sličico, tako da sem že vedel ta osnovni princip animiranja slikca, premik, tako. Tako da pa sem pa prav plastelinčke, da sem pa res malo bolj zares animiral, je pa pol bilo, ko sem pa že bil na faksu. Pa pol je že bil računalnik prisoten, ali pa vsaj, če neš druge te digitalne kamere, pa se je dal fotke delati, ne snemati po sekundah. Kaj bi rekel, da je bil pa tisti ključni trenutek, da si sprejel odločitev, da boš šel zelo resno v to smer? Da bom prav to. Ja, mislim, najbolj eno je bilo že pač to na faksu, ko smo imeli v sklopu ilustracije, ker nam je profesor pač nas je spodbujal, da lahko, ni bilo predmeta, ampak v sklopu ilustracije smo lahko pri Papiču to delali in potem je bilo, ko sem, po mojem že tisto eno, ko sem naredil, ko je bilo še nekako v sklopu animateke, kot neka delavnica se je začel, pa pol smo mi to kar nadaljevali na faksu in jaz sem se toliko zabavil ob tem, da pa je bilo, sem snemal, takrat se spomnim, en je bil tako, da sem ga snemal kar čez noč, drug dan do 10 zjutraj ali nekaj, kar je bil tak žur, ampak hkrati ni bil žur, ker ponavadi, se ljudje družijo, tako smo se pa mi trije kolegi tam igrali, pa premikali te lutke, pa snemali. Mi je bilo tako, to bi pa jaz, to je pa fajn, to pa je malo drugače. Eno je to, da je bilo občutek družabnosti, ker nas je bilo vedno malo več skupaj, nisem bil sam, pa ne vem, predvsem to pričakovanje, ko premikaš, pa se nekaj
ki zelo počasi poteka, pa nič se ne zgodi, pa tista 1 sekunda traja 100 let, preden je karkoli, pa stisneš play, pa ne, to oživi, je pa tako, kot mali otrok, še. In tega se nisem še danes naveličil. No. Ta čar tega, da vedno bi še kaj na novo ustvaril, oživel. Ne. Zdaj, malo si že povedal, s čim si animiral, si še kakšno drugo tehniko, poleg lutk uporabljal, jo lahko še opišeš? Ja, pa sem tudi risano probal, prav to klasično risano na papir, list po list, pa pol skenirati ali pa nekaj, ali pa fotografirati. Tudi na računalnik sem nekaj probal 2D, smo tudi nekaj prav malo bolj konkretno risali. Kolaž tehniko sem tudi probal, pol pa te lutke, ja, in plastelin animacijo in prav lutkovno. Praktično je v bistvu tudi piksilacijo, zapravi, vse te znotraj stop motion tehnike, sem vse, mislim, so mi vse zelo podobno, tako zelo podoben princip. Od 2D, se pravim, ja, risano in na računalnik in prav na papir. Nisem sicer nikoli, da bi pol to posnel na trak, pa sem že otrok digitalne dobe, je bilo že to, ta tehnologija bolj. Nisem pa, mislim, računalniške 3D animacije pa še nisem nikoli. Sem poskusil neke rendre delati, če takrat na 386, tiste neki programi, ki so bili, pa sem tudi razmišljal o tem, da bi lahko to, zato je bilo tukaj tisti neki zastonjski programi, takrat se to sploh ni še dal, pol kasneje sem pa preveč bil že v tem, pa da nisem, to mogoče še kdaj v prihodnosti. Mislim, tako, tehnika mi zelo je vseeno, nisem tako, čeprav sem zelo osredotočen, to mi je najbolj blizu, najbolj vladam, največ izkušenj imam, je pa vsaka ima svoj izziv, vsaka tehnika. Ni, da bi rekel, da si bolj za analogne tehnike pa digitalne, ali je v bistvu vse nekaj, kar je za sprobati? Ja, mislim, vse je za sprobati. Jaz sem sicer bolj za analogne, ker zelo rad z rokami delam glih za to, ker te rad oblikujem, rad rišem. Nisem toliko programerski, da bi, se mi zdi, da pri 3D računalniški je veliko več enega programiranja zraven. Vsaj tako se mi zdi, pa ne poznam dovolj dobro, da lahko čisto prav tako trdim. Ampak vedno mi je nekaj fajn to z rokami narediti. Zato tudi 2D risano na računalnik se tudi teže spravim. Ker moram skozi gledati v ekran, čeprav pri stop motion tehnikah v bistvu pol časa pa gledam v ekran, ker je vedno prisoten računalnik in v bistvu gledam na pol časa premikam lutko, pol časa gledam, kak premikam, ker sproti gledam, kak delam. Ampak ni pa samo ekran. Ni pa samo ekran, je vsem ta analogen prisoten. Povej, zdaj imaš nekaj izkušenj, nekaj filmov za sabo. Kako se najde dobre zgodbe? Kako ti najdeš za sebe zgodbe? Jaz bi rekel, da to je pa čist eno, izhajaš iz sebe, iz svojih izkušenj ali pa nekih dogodkov. Drugo so knjige, so zelo dober vir. Pa sigurno tudi gledanje drugih filmov, mislim, pa ne samo animiranih, tudi igranih. Mislim, vse te neke podajanje zgodb drugih avtorjev je zelo inspirativno. Vem, da enkrat sem celo gledal balet, pa sem zelo dobro idejo dobil iz baleta od Edvarda Kluga, ko nima veze z animacijo, ampak je, tako da ni inspiracija, ampak ponavadi pa prihaja iz neke, ne vedno, ampak večina prihaja od nekih drugih avtorjev, neke druge veje umetnosti. Pa tudi glasba, recimo, včasih da tudi glasba idejo za film, ko nima veze, v osnovi. Ampak vedno gre za neko podajanje, neke izkušnje nekoga drugega, kot ti meni vsaj skozi. Me vedno da neke asociacije in me nekam odpelje in dobim neke ideje. Sem prav tudi tako, da sem enostavno šel, sem si določil eno temo, pa pol je že s tem, ko človek raziskuje to temo, že dobiva neke ideje. Pa semantične naloge so tudi zelo fajn, ko
pol malo raziskuješ pomene in teh načinov, kako pride, je vsak ima lahko svojega, pa vsakič je lahko na drugačen način. Pa vedno deluje lahko. Pa vedno deluje, ja. Mislim, jaz sem mnenja, da tako, ko se spomnim ene prigode na faksu, ko je glih profesor, je prišla sošolka, pa da jaz imam blokado, nič ne morem, nič ne vem, sploh ne, krizo imam, ne, pa rekel, no pa daj v krizi deli, ne. Je tako, ne, vedno, tudi če je kriza, lahko pa o krizi, ne, ustvarjalni krizi, lahko pol o tej ustvarjalni krizi se nekaj naredi, tako da vedno je neka inspiracija, ne. Povej mi, kakšne so pa potem tehnične priprave, recimo pred samim animiranjem? Kaj vse je potrebno narediti, recimo, da imaš zgodbo že nekje? Ja, zgodba je, mislim, v osnovi neko idejo, ja. Pa pol iz tega neko zgodbo, nek scenarij je vedno dober, mislim, je skoraj pogoj zato, da lahko sploh storyboard, se pravi zgodboris se zriše. Zgodboris je pa osnova sploh za, ne vem, jaz vedno rečem na delavnicah ponovadi, da to je plonk cegelc, ne. Da to je, skozi ko snemaš, imaš pol ta navodila v slikah in v besedi prisotna zraven, zato da veš, kje si, da se ne zgubiš, ne. Zdaj, bolj ko si človek pripravi zgodboris, lažje poteka snemanje, ne, ker pa se ne pozabi na kako stvar, ne. Sicer včasih sem tudi to že delal, da ni bilo zgodborisa, pa je bila čista improvizacija, pa se sproti izmišljuješ, kar je tudi lahko zabavno, ne. Ampak zdaj, če hočeš nekaj povedati, neko določeno zgodbo, ki si jo že prej idejo, ki bi jo rad povedal, je veliko lažje, če si, ne, narediš to. In scenarij in zgodboris, ki res pomaga pri nadaljnjem procesu. Pol je spet odvisno malo tehnike, ampak vedno je, če se zdaj malo bolj na te analogne, ne, je tako, da je treba zgraditi sceno, like, ne, vse te karakterje in vse, kar si prej v zgodborisu zamisliš v zgodbi, vse to vnaprej narediš in pol greš v fazo snemanja, kar pomeni, da je prisotna kamera oziroma fotoaparat in premikaš recimo lutko, ne, ali pa nek predmet, slikco za slikco. Vnaprej si ponavadi, mislim, ni nujno, lahko si tudi malo kasneje, ampak si tudi nekaj kadre zamisliš že vnaprej, ker ponavadi ne snemaš kronološko, ne snemajo se stvari, da greš zdaj od prvega kadra do zadnjega, ampak se snemajo podobni plani skupaj, pa podobni plani skupaj, ne, manj premikov kamere, da ni treba za vsak kader pa vse luči obračati. Se pravi, odvisno zdaj od koliko kompleksne, ne. Pol je pa snemanje ponavadi poteka najdlje, ne, mislim, ker je pač treba 25 slikc na sekundo narediti, kar ponavadi znese približno 5 sekund na dan, no, tako ne velik. V primerjavi z igranim filmom, ki, ne, posname lahko kar veliko v enem dnevu, ne, minut, ne sekund, ne. Pol je pa, ja, mislim, da nisem nič pozabil. Mislim, je tako, no, da v bistvu v fazi preden se lotiš snemanja, veliko stvari razmišljiš, ne. Pri tem zgodborisu pol ponavadi tudi že razmišljaš o tem, kakšna bo glasba, kakšen bo zvok, ker se vse nanaša na to, ko posnameš, včasih si tudi kaj se posnamejo naprej zvok, ker se, recimo, če je nek dialog, se pol ponavadi posname, ni treba da čist v nulo, se lahko tudi pol kasneje sinhronizira, ampak ne, včasih se pa posnamejo naprej, zato da pol animator, ki animira in mora lutka odpirati usta ali pa nek lik, je ta sinhronizacija veliko bolj točna, kot pa, ne, če pol naknadnost, pa je, ne vem, dialog dolg, recimo 10 sekund, ne, ti pa lutko pol pozabiš, pa jo premakneš sam za 5 sekund, ne, pa zmanjka, ne more lutka odpirati tako počasi, ne, on mora pa zdrdrati veliko, ne, 10 not.
To v bistvu to pomeni, da na nek način faza postprodukcije, v bistvu je veliko stvari razmišljenih ali pa načrtovanih že vnaprej. Ja, ponavadi je veliko treba vnaprej razmišljati. Mislim, vedno je prostor za improvizacijo, tudi pri snemanju, tudi to, da imaš ti vse kadre, pa vse, pa znotraj, ko se snema kader, se lahko izkaže, da je treba nekaj drugače, pa se skozi to je taka ena gmota, ko se skozi spreminja in skozi nekaj nadgrajuje. Ampak ja, postprodukcija je v bistvu načrtovana že v fazi v bistvu predprodukcije oziroma produkcije. Pri postprodukciji je pa tako, da eno je zvok, pa se pravi vsi šumi in vsi foliji, in seveda dialogi, glasovi, pa glasba, tudi je pa spet druga atmosfera. Oziroma meni je posrečen ta, ko je rekel profesor moj, pa ne vem, verjetno je tudi on že nekoga citiral, ko je rekel, da je glasba pol filma. Da pol je film, brez glasbe ni. Tako da ful da na atmosferi je zelo kompleksno, hkrati pa lahko glasbo daje že sam šumi, sam zvok. Lahko da tudi ni to, da mora biti nujno klavir ali pa nek inštrument prisoten ali pa cel orkester. Da je zelo odvisno pa spet od samega občutka, ker je v bistvu del in dejansko je tako, da film vizualno prikažeš, pa podkrepljen z glasbo, pa doda spet lahko tudi zelo spremeni celo razpoloženje. Lahko nekaj zelo groznega, pa če bo neka umirjena glasba, bo čisto drugače delovalo, kot pa če bo tudi grozna glasba. A je animirani film je tako zelo domišljijska stvar? A je tukaj zvok kaj drugačen kot pri nekem igranem filmu? Se da druga pozornost, drugi šumi, druge vrste zvoki dodajajo? Ne, jaz mislim, da je zelo isto. Edino, kar je pač v animiranem filmu se lahko zgodi vse, kot se praktično danes z računalniško animacijo se lahko tudi ostalo vse da, ampak načeloma včasih je bilo pravilo, ko se še ni dalo to računalniško narediti, da v animiranem filmu se lotiš poanimirati nekaj, kar ga ne moreš posneti v igranem filmu. Pa to danes več niti ne drži toliko. Eni se še zmeraj poslužujejo tega, pa skušajo nekaj noter dati, ni pa nujno. Je kar nekaj primerov filmov, ko so nastali, pa bili igrani, ampak da pa pol ta likovnost neki, vedno je prisoten ta likovni element, ko ga v filmu na drugačen način dojemamo. Ali pa ta realizem, ampak spet odvisno, lahko je tudi zelo realistične lutke, zelo realistične. Kar se mi zdi razlika je to, da se pri igranem določeni šumi pa dialogi uporabijo že med samim snemanjem, da ne snemajo naknadno neke sinhronizacije. Potem, ko pri animiranem filmu je lahko zelo glasno na setu, tako kot včasih jaz hecam pa rečem, še snemamo, pa v bistvu ne snemamo zvoka, najprej sliko, pa potem zvok, ali pa imamo že posnetega. Tako da tle je ta razlika. Drugače pa čisto odvisno od samega, spet same zgodbe, ne vidim pa neke zelo bistvene razlike. Se mi zdi, da animirani film je film, samo da je animiran. Okay. Zdaj, kaj se recimo zgodi s filmom potem, kako si ti s svojimi filmi šel v svet? Ponavadi je tako, da gre najprej na festivale, ker to je, vsaj večinoma, mislim, nasplošno je ta neka normalna pot, da gre film najprej je ta premiera, pa nas slovenska, pa potem
svetovna, so neke take prve, ne, kjerkoli se javno pokaže in to je vedno na nekem festivalu. Festivali so pa, mislim, zelo velikih je, mislim, že tako jih je veliko za film, igranje, ampak tudi za animiranje jih je res zdaj že zelo, zelo veliko. In tudi se mi zdi fajn, da je zato, ker praktično drugje, ko na festivalih ne moreš videti sploh to neko trenutno sodobno, ne, za vsako leto posebej produkcijo, ne bo takoj, film ne gre takoj na neke druge, recimo televizije ali pa ne, druge medijske hiše, kako bi tem rekel. In ponavadi tako standard nekega avtorskega filma je, da ima to festivalsko pot, 1-2 leti, kroži po različnih festivalih po celem svetu, pol pa ponavadi, to je pa odvisno zdaj od distributerja, od vsega tega, ali gre pol še kam na kak video on demand, ali na kakšne televizije odkupijo, drugače pa pol se pa pojavi na spletu ponavadi. Kar se mi zdi edino pravilno, no, mislim, jaz komi čakam, da gre naš distributerji malo bremzajo, mislim. Slovo je zdaj na nekem video on demand na Japonskem in čakamo, da bo film, ne, en let še ali nekaj pa. Ker ima pa spet neko svojo, ne. Celo zdaj, mislim, tako, če bi se dal animirane filme hitreje delati, ne bi bilo celo mogoče bolj sploh kar takoj dati na internet, pa ne, sem malo počas poteka to, da ne. Veliko ljudi doseže. Ja, ampak je pol je svetovno dosegljiv vsem, ne. Brez tega, da, ne. Festivali so vsem tako dost za pač ljudi, ki jih zanimajo oziroma, ki pridejo mimo, ne. Splet je pa potem, ne. Ampak je spet odvisno, ali bo nekdo kliknil ali ne bo, ne, bo sploh videl, je spet ta mehanizem. Pač, da obstajaš, ne? Da obstajaš, pa, ne, pa spet promocija, pa spet drug, kaj nisem preveč približno vem, zakaj gre, ampak ni pa tako. Se pa kot avtor ne ukvarjaš tako s tem, ja. No, bomo šli kar na aktualno temo filmsko vzgojo v osnovnih šolah. Zdaj bo ena vrsta učiteljev se usposabljala za to in delala z učenci in mladimi. Kaj bi ti priporočal, kako naj se lotijo tega uvajanja animiranega filma v aktivnosti svoje? Sigurno, da spodbujajo predvsem to domišljijo, no? Da se ne omejujejo s tem, da mora nekaj nastati zelo racionalnega, ne. Tle je čar animiranega filma, ker se lahko zgodi marsikaj in včasih zelo kreativne ideje pridejo, sploh iz mladih, ali pa sploh teh res manjših, jih zelo domišljija dela, da včasih še jaz sam ne morem verjeti, kje najdejo to povezavo, ki je briljantna, ki ponavadi mi odrasli rabimo veliko več napora, da nekaj tukaj absurdnega sploh skupaj sestavimo, pa rata pol ful noro, oni to tako mimogrede, ne. Tako da bolj je to, da se preizkusijo, da izkusijo tehniko, ko pa da zdaj mora nekaj res nastati, nekaj res realnega, ker bojo veliko z večjim veseljem pol tudi naprej delali, ne. To se mi zdi najbolj. Da je poudarek na kreativnosti, ne toliko na končnem izdelku. Ja, končni izdelek je, ker vsem to gre za nek proces učenja in mora najprej, se mi zdi, da veliko več bojo odnesli, če bojo se zraven zabavali na nek način, sploh to, če bojo imeli to domišljijo odprto, ne bojo omejeni z tem, da mora nek rezultat nastati, bojo veliko več naredili, kot pa če bo to čista stroga rezultat je važen, ne. V vsakem primeru nek rezultat bo, ker ne, že sam princip animiranja ali pa snemanja v vsakem primeru je
nekaj bo nastalo. Ne. Zdaj, a bo to zdaj zelo uporabno ali ne, mislim, imajo še zelo veliko časa, da bojo kasneje v življenju. Ne. Pa vsakič, ko bojo na novo delali, bojo boljši in boljši in boljši in pa bo tudi rezultat boljši in boljši in boljši. Najbolj pomembno, da to iskro razplamtijo in obdržijo. Ne? Ker se mi zdi, da je pa taka stvar, da je zelo enostavna, neka osnova je zelo enostavna, da bo vsakem dovolj blizu, da bo lahko izrazil svoj življenje, pa nima veze, ali ga zanima fuzbal, ali ga zanima karkoli drugega. Vse se da znotraj tega izrazi. No, pa še eno vprašanje za konec. Je življenje filmskega animatorja takšne vrste življenja, ki bi ga priporočal mladim navdušencem? Ja, mislim tako, ja, jaz iz svoje izkušnje bi rekel, da ja, da je fajn, ampak je pa res, da neko potrpljenje pa moraš imeti zato, ker res prav to, no? Pač posnameš lahko približno 5 sekund na dan, tako da ne, v 8 urah posnameš 5 sekund. Ne? Tako da je to potrpljenje, da ni rezultata takoj, ne, je kar neka važna. Mislim, če se ne obremenjuješ s tem, da mora rezultat biti danes, ne, ali pa včeraj že, ne, pol zelo priporočam, ker zelo je zabavno. No?